pozdravi iz hotela Mandalay Bay v Las Vegasu, kjer čakamo na začetek letošnjega največjega sejma zabavne elektronike CES 2014. Sejem Consumer Electronics Show se sicer začne v torek, takrat bodo odprla vrata razstavi tukaj v Vegasu. Že predtem pa bodo od danes popoldne naprej proizvajalci v precej norem tempu eden za drugim predstavljali svoje novosti, svoje najnovejše izdelke in pa tudi inovacije, ideje, iz česar bomo videli, kaj bo prišlo na prodajne police tem tekom leta in prihodnje leto. Pričakujemo novosti na področju televizorjev, pametnih telefonov, avtomobilske infozabavne tehnike, 3D tiskalnikov, pametnih domov, brezpilotnih letalnikov za fotografijo, audio, video opreme, računalniških zadev in še marsičesa. Za delo Infoteh bova sejem CES na vseh platformah, kjer smo prisotni, torej na spletni strani, na Twitterju, na Facebooku in seveda tudi potem v tiskanem časopisu spremljala Lenart in Matjaž.